Danska je pravkar postala moja najljubša država, ker se je spopala z islamskim prevzemom na način, kot ga ni uspelo nobeni drugi evropski državi. Vidite, govorili smo o Poljski in o Japonski, ki imata v bistvu politiko ničelne priseljevanja in to res deluje. Ampak kaj narediš državo, ki je že bila prevzeta? Kako se država, kot so Francija, Nemčija, Združeno kraljestvo ali Danska, bori proti dejstvu, da so ti ljudje že prišli in se infiltrirali? No, zdi se, da je Danska morda našla odgovor in to je dobra stvar. Torej, vse oči so uprte v Dansko in vse oči so uprte v Full of Nations, ta nov kanal, ki se je pojavil in tako dobro razkriva norce, fantje. Dobrodošli v The Pushback. Danska je morda postala najtrdnejša zahodna trdnjava Evrope proti radikalnemu islamu. Ne Švedska, ne Francija, ne Nemčija. Država s približno 6 milijoni prebivalcev, manj kot ima London, je zgradila zid okoli lastne civilizacije. Ne le mejni zid, ampak pravni zid, kulturni zid, politični zid. Danska je zaostrila meje. Začeli so zatirati vzporedne družbe, sprejeli agresivne protigeto zakone, prepovedali popolno zakrivanje obraza, prepovedali molilnice v šolah, zmanjšali odobritve azila na zgodovinsko najnižjo raven in odkrito zavrnili multikulturni model, ki se širi po večjem delu Evrope. Odlično, popolnoma odlično. Naj vas spomnim, pogosto mislimo, da lahko bodisi nihče ne pride ali pa če pridejo, je to težava. To ni res. Obstajajo tudi načini, kako preprečiti prihod več ljudi in se dejansko spoprijeti s tistimi, ki so že prispeli. Ne le tako, da jim ustrežemo, ampak z uvedbo zakonodaje, ki jih bodisi spodbuja k odhodu ali pa jih prisili, da se do neke mere vključijo in asimilirajo. Poglejmo, kaj je naredila Danska. Leta 2026 se Danska ne sprašuje več, ali bo integracija delovala. Poskuša preprečiti civilizacijsko razdrobljenost, še preden se ta sploh začne. Medtem ko se v Bruslju še vedno razpravlja, je Kopenhagen že sprejel odločitev. In spomladi 2026 je država naredila še en korak, ki ga skoraj nihče zunaj Danske ni pričakoval. Korak, ki bi lahko na novo zapisal celotno evropsko razpravo o islamu. Lahko samo rečem, poglejte Dansko. Opazujte njihove poteze, delajo genialne stvari. Celotna EU jih opazuje in se uči, tudi če tega ne priznajo. In prihodnost same zahodne Evrope. Ampak da bi razumeli, kako je Danska prišla do sem, moramo začeti nekje nepričakovano. Saj je država, ki zdaj zavzema najtršo držo v Evropi, bila večino nedavne zgodovine ena najbolj odprtih in liberalnih družb na celotni celini. Desetletja je bila Danska učbeniški primer skandinavske zgodbe o uspehu, znana po svoji radodarni socialni državi in enem najvišjih nivojev družbenega zaupanja na svetu. Univerzalno zdravstveno varstvo, brezplačen študij, nizka korupcija in skoraj obsesivno prepričanje, da si država in državljan dolgujeta pošten odnos. Lahko samo povem, da smo se tako navadili na dejstvo, da desnica razume, da se mora boriti proti islamizaciji, medtem ko levica preprosto sprejema priseljence. Izkazalo se je, da je v tem primeru dejansko biti liberalen, bolj levo usmerjen in bolj odprtega duha pospešilo lekcije, ki so jih morali osvojiti. Saj so zelo hitro ugotovili, da je morda zmota, v kateri so živeli, res prav to. Zmota. In to je dejansko izjemno problematično. Seveda ne govorimo o skrajno prebujeni levici. Govorimo o ljudeh, verjamejo, da bi se morali priseljenci asimilirati. Oni so tisti, ki so res poskušali te ljudi sprejeti v državo in so videli, da je to spodletelo. Obiskovalci so včasih pisali cele knjige o tem, kako se zdi, da so Danci razvozlali kodo moderne civilizacije. Priseljevanje je bilo del tega samozaupanja. V 90-ih letih in v začetku 2000-ih so danski elitniki večinoma verjeli, da se bo integracija zgodila sama od sebe. Ljudem so ponudili jezikovne tečaje, jih vključili v socialno državo, počakali eno generacijo in novi priseljenci naj bi preprosto postali Danci. To je bila teorija. No, resničnost se je izkazala za povsem drugačno. Sredi 2000-ih so danski organi tiho pripravljali poročila, ki jih nihče ni zares želel brati. Brezposelnost med nezahodnimi priseljenci je bila večkrat višja kot pri domačih Dancih. Le približno 55% otrok iz nezahodnega okolja je do 25. leta zaključilo srednješolsko izobraževanje, v primerjavi s približno 85% etničnih Dancev. To je noro. Zanimivo je, da veliko evropskih držav sploh ne zbira podatkov o tem, kaj se dogaja s temi priseljenci, ker jih je strah, da bi izpadli rasistični. Ampak Danci so res dobri pri zbiranju podatkov. In ko jih pogledaš, ni veliko, kar lahko narediš. Nekako pokažejo resnico. Nastajale so cele soseske, kjer večina prebivalcev ni delila niti jezika, niti družbenih norm države, ki jih je obdajala. Odvisnost od socialne pomoči v določenih območjih z veliko priseljenci je bila na ravni, ki bi na nacionalni ravni bankrotirala celoten danski model. In potem še javno razpoloženje. Javno razpoloženje se spreminja, prijatelji moji. Javno razpoloženje se spreminja. Nervejz je začel zaznavati nekaj, česar je politični razred leta dolgo pretvarjal, da ne vidi. Običajni Danci niso bili proti priseljencem kot ljudem, bali pa so se, da bodo izgubili tisto, kar je naredilo Dansko, visoko stopnjo zaupanja in nizko stopnjo trenj v družbi, kar je majhni državi omogočilo, da vodi eno najdražjih socialnih držav na svetu.
Da, vidite, to vedno poudarjamo tukaj pri pushbacku. Del tega, da lahko pridejo in se infiltrirajo, je v tem, da ljudje v državi ne poznajo lastne vrednosti. Zato so izvajali psihološke operacije in se tako trudili, da bi ljudi v Ameriki prepričali, da je Amerika slaba, ali da bi zahodnjake prepričali, da zahodna družba razpada. To, da ko imaš državo kot je Danska, ki je dejansko spodbujala in promovirala, da ljudje podpirajo in imajo radi ureditev, ki jo imajo vzpostavljeno, ter so na to ponosni, lahko jasno vidijo, ko jim nekdo to poskuša vzeti. To je velika razlika. Ni stvar levice proti desnici. Gre za to, da so bili Danci ponosni, da so Danci. Ljudje v Angliji, Nemčiji, Španiji in Ameriki pa niso ponosni. In to je tisto, na kar ciljajo, ker če nisi ponosen, te je mogoče zlahka zbegati. Ko pa veš, da imaš nekaj, kar je vredno zaščititi, je res težko to napasti. Nordijskega socialnega sistema ne moreš voditi brez globokega, skoraj instinktivnega občutka, da bodo ljudje okoli tebe igrali po enakih pravilih kot ti. Ko se ta občutek poruši, se celoten sistem začne ustavljati. Danci so začutili razpoke, še preden so jih njihovi politiki bili pripravljeni priznati. Do leta 2025 so najnovejši podatki Statističnega urada Danske pokazali, da priseljenci zdaj predstavljajo približno 12,6% prebivalstva. In če ste v socialističnem sistemu, ki potrebuje, da vsak posameznik prispeva, je teh 12% res zelo pomembnih. Delež na Danskem rojenih otrok z imigrantskim poreklom naraste na približno 16% v primerjavi z državo kot je Švedska, kjer ta številka presega 27%. Se Danska morda zdi razmeroma majhen primer. Toda za družbo, ki je bila pred generacijo skoraj etnično homogena, se je ta sprememba zdela tektonska. Znotraj te spremembe je ena skupina pritegnila posebno pozornost. Približno 270 tisoč prebivalcev izvira iz držav z muslimansko večino, pri čemer so največje skupine prihajale iz Turčije, Sirije, Iraka in Balkana. V državi, kjer se je zdelo, da vsi poznajo vse, je bilo to dovolj, da se je spremenila podoba celotnih mest. In v določenih soseskah je ta sprememba postala nemogoča za spregledati. Kraji, kot so Møllnerparken v Københavnu, Gellerupparken v Aarhusu, Vosmos v Odenseju, gosto pozidana stanovanjska naselja, kjer je bila brezposelnost okoli 40% in kjer je bila kriminaliteta precej nad državnim povprečjem. In kjer so danski organi sami v svojih uradnih dokumentih priznali, da se znotraj njihovih meja oblikuje nekaj, kar spominja na vzporedno družbo. To je tisto, kar deluje. To je tisto, kar deluje. Dejstvo, da so tako močno spodbujali to priseljevanje, je pomenilo, da so pospešili učinke in tako so lahko videli, da so ti učinki dejansko pomembni, še preden so to opazile druge države. Tam so reševalne ekipe zavrnile vstop brez spremstva. Učitelji so poročali o učilnicah, kjer se danščina redko sliši. Mladi moški iz določenih prikrajšanih okolij so bili obsojeni za nasilna kazniva dejanja približno 2,5-krat pogosteje kot domači Danci, glede na podatke, ki jih je objavil Statistični urad Danske. Obstajala so tudi notranja danska poročila, ki so tiho beležila stvari, o katerih se v javni evropski razpravi redko govori. Primeri nasilja zaradi časti, prisilne poroke, dekleta, ki so bila dejansko izključena iz plavalnih ur ali šolskih izletov. Mozaik neformalnih skupnostnih sodišč, ki so reševala spore zunaj danskega prava. Veš, kaj mi je pri tem všeč? Všeč mi je, da dejansko podrobno razlaga, kaj je šlo narobe. Tako pogosto smo osredotočeni na to, kaj narediti prav, tukaj pa govori o tem, kaj je šlo narobe. To so bile različne težave, ki so se dejansko pojavile. Zdaj, ko ste videli vse, kar je šlo narobe, poglejmo, kaj so se dejansko odločili narediti, da bi to rešili. Ampak najprej še kratka beseda naših sponzorjev. Vsi veste, da sovražim uporabljati izdelke na svoji koži, ker nočem, da bi bila lepljiva ali zamašena. Želim se samo počutiti čisto. In vem, da je skoraj zločin, če nimaš rutine za nego obraza. Ampak zdaj, ko sem odkrila OneSkin, bom morda morala priznati, da sem se ves čas motila. Saj veste, še nisem stara, ampak v zadnjem času opažam spremembe na svoji koži, ki se je odločila, da je čas za staranje. In to je res nesramno. Ampak po veliko prepričevanja strani prijateljic sem se odločila, da poskusim in ja, zdaj sem spremenjena ženska. Ne promoviram stvari, ki jim ne zaupam. Veste, kako to gre. Ampak mislim, poglejte, kaj menite. In to ni samo moja izkušnja. OneSkin ima več kot 10.000 5-zvezdičnih ocen in zdaj so vodili na področju dolgoživosti kože. Moram vas opozoriti, da v nasprotju s tem, kar vam želi internet dopovedati, v resnici ne potrebujete zapletene rutine, da bi imeli lepšo kožo. Nastala na podlagi več kot desetletja raziskav dolgoživosti, je OneSkin OSO peptid dokazano usmerjen v vidne znake staranja in vam pomaga doseči najbolj zdravo kožo zdaj in ko se starate. Za omejen čas lahko preizkusite OneSkin s 15% popustom z uporabo kode MEIRA na oneskin.co/MEIRA. To je 15% popusta oneskin.co s kodom MEIRA. Ko opravite nakup, vas bodo vprašali, kje ste slišali za njih. Zato vas prosim, podprite našo oddajo in jim povejte, da smo vas mi poslali. Obstajajo tudi drugi načini, kako lahko podprete našo oddajo. Seveda, tako da se naročite, všečkate ta video in vklopite obvestila. In tudi mnogi ste se oglasili in vprašali, kako lahko podprete pushback. Kmalu bomo imeli zelo razburljivo novico, zato bodite pozorni na to. Ampak ljudje, vrnimo se k temu, kar je res pomembno. Ugotoviti, kaj je Danska naredila prav. Če si ogledate ta video od Full of Nations, lahko vidite, da imajo različna poglavja. Prvo poglavje. Smrt liberalne Danske, ko se brezplačen denar sreča z odprtimi mejami in vzpon območij, kamor ni varno hoditi. To smo pravkar pregledali. Tukaj pa so nekatera poglavja, ki jih bomo še pogledali. Rušenje sosesk s silo, dejansko reševanje tega problema s silo, prepoved burk in pokrival za obraz, zaradi česar se ljudem to ne izplača.
Ni več molitve v javnih šolah, politika ničelnega sprejema beguncev, zakaj se je levica obrnila proti priseljencem? To je moje najljubše poglavje. Pozivanje islamistov naj zapustijo državo in Evropa tiho posnema Dansko. To bo dober video, zato ostanite z nami. Vrnimo se k temu, ker vem, da ste prav zaradi tega tukaj. Gremo. Predstavili so dokument z imenom Ena Danska brez usporednih družb. To ni bilo bela knjiga, to je bil vojni načrt. Uvedeli je uradni seznam sosesk, razvrščenih po kriterijih, kot so brezposelnost, kazenske obsodbe, raven izobrazbe, povprečni dohodek in prag, ki si ga večina drugih evropskih vlad ne bi upala zapisati v zakon. Odstotek prebivalcev z nezahodnega porekla. Če je ta delež presegal 50% in je območje izpolnjevalo dovolj socialno-ekonomskih kriterijev, je bilo uradno označeno kot usporedna družba. Ko je tako ostalo 5 let, je postalo nekaj še strožjega, tako imenovano območje preobrazbe. Sam seznam ni bil nov. Danska je od leta 2010 objavljala uradni seznam getov, na katerem je bilo sprva 29 območij z visokim deležem priseljencev kot cilj za ukrepanje. Kar se je spremenilo, leta 2018 je bil odziv. Namesto da bi vlagali več denarja, se je vlada odločila za fizično prestrukturiranje samih sosesk. In tukaj je Danska šla tako daleč, kot ni bila pripravljena iti nobena druga zahodna vlada. Lahko samo rečem, da si želim, da bi Združeno kraljestvo to storilo. Res si želim. Zakon je zahteval, da morajo javna stanovanjska združenja na teh območjih preobrazbe do leta 2030 zmanjšati socialna stanovanja za 40%. V praksi je to pomenilo rušenje, prisilno prodajo zasebnim razvijalcem. Dolgoročni najemniki pa so bili obveščeni, da njihovih najemnih pogodb ne bodo podaljšali. Družine so bile izseljene iz stanovanjskih naselij, kjer so živele desetletja, ker so bila sama poslopja porušena, da bi spremenili demografsko sestavo območja. V istem paketu reform je prišel niz manjših, a enako usmerjenih pravil. Otroški vrtec je postal praktično obvezen za otroke od določena območja, da bi lahko država posegla v jezikovno in kulturno izpostavljenost že od prvega dne. Kazni za kazniva dejanja so bile podvojene znotraj navedenih območij, kar pomeni, da bi lahko kraja na eni strani ulice v Kopenhagnu pomenila dvakrat strožjo kazen kot popolnoma enaka kraja na drugi strani. Socialne pomoči so bile zaostrene. Zahteve za državljanstvo so bile poostrene. Od leta 2002 Danska izvaja test za državljanstvo s približno 30% stopnjo neuspeha. In od leta 2016 morajo novi državljani podpisati tako imenovano pogodbo o vrednotah, s katero se zavežejo danskim normam, preden dobijo potni list. Vlada ni uporabila nejasnega birokratskega jezika za upravičevanje tega. Danski ministri so odkrito povedali, da so vzporedne družbe grožnja sami danski. A lahko razložite pomen marketinga, namesto da bi rekli, kot naprimer, ne, mi smo za multikulturalizem, oni pa rečejo, počakajte malo, imamo svojo družbo in zdaj obstaja vzporedna družba. In če imaš vzporedno družbo, v kateri živiš znotraj družbe, potem je to problem. In če nekaj poimenuješ na pravi način, da ljudje razumejo, da je to problem, je precej enostavno prepričati ljudi, da se je treba s tem problemom spopasti. Ne kot izziv, ki ga je treba obvladovati, ampak kot grožnjo, ki jo je treba odpraviti. Najbolj znano bojišče je postal Jyllandsparken, stanovanjsko naselje iz 80-ih let v okrožju Nørrebro v Københavnu. V mednarodnih turističnih medijih je pogosto opisan kot ena najbolj kul sosesk na svetu zaradi svoje hrane in ulične kulture. Za dansko državo pa je bila to vzporedna družba. Dolgoletni prebivalci, mnogi med njimi naturalizirani danski državljani, ki so v tem območju vodili podjetja in vzgajali otroke že 30 let, so se nenadoma znašli označeni v uradnih statistikah kot del problema, ki ga je država aktivno poskušala odpraviti. Vidite, dejansko so se ukvarjali s temi vzporednimi družbami. Pojdimo k bistvu. To nas pripelje do burke. Maja 2018 je danski parlament s 75 glasovi proti 30 sprejel zakon, ki prepoveduje kakršnokoli oblačilo, ki pokriva obraz na javnih mestih. Zakon na papirju ni posebej izpostavil muslimanskih žensk. V praksi je bilo vsem jasno, kaj to pomeni. Država je dala jasno izjavo o nikabu in burki, in to je storila več let, preden so bile njene sosede sploh pripravljene razpravljati o tej temi. Takratni pravosodni minister, Søren Pape Poulsen, se ni trudil z diplomatskim izražanjem. Javno je izjavil, da je zakrivanje obraza nezdružljivo z vrednotami danske družbe in nespoštljivo do skupnosti. S prepovedjo je, kot je dejal, Danska postavila mejo. Na Danskem se ljudje srečujejo iz oči v oči. Prvi prekršek je prinesel kazen v višini 1000 danskih kron. A ni to veliko boljši način, da to predstavimo, kot pa da jim odvzamemo versko svobodo? Samo trenutek. Izbira besed je pomembna in takšne formulacije so nam všeč. Globe za kršitve bi se lahko zvišale do 10 000 kron ali pa v skrajnih primerih do kratke zaporne kazni. Neodvisne ocene so nakazovale, da je v celotni državi tančico, ki zakriva celoten obraz, dejansko nosilo le okoli 150 do 200 žensk. Kritiki so opozarjali na to številko in zakon označili za simboličen, performativen in celo krut. Toda danski ministri niso zanikali, da je zakon simboličen. To je bil namen. Trdili so, da so simboli tisto, za kar se družba bori, ko skuša začrtati mejo tega, kar je pripravljena sprejeti. Bam, pravilno, točno tako. To je simbol njihovega poskusa prevzema s tem, da skrijejo najpomembnejši del človeka. In če ceniš človeka, želiš videti njegov obraz. To je za nas očitno. In pravzaprav imajo prav. Če se ne boriš proti simbolom, te lahko na koncu premagajo. Pojdimo na naslednjo. Prav.
Začetek leta 2023 je danska vlada začela postopno ukinjati molilnice v izobraževalnih ustanovah, saj je trdila, da morajo šole in univerze ostati sekularni prostori in ne kraji verskega izražanja. Predsednica vlade, Mette Frederiksen, je to povedala naravnost. Demokracija in sekularnost, je dejala, sta neizpogajljiva temelja danskega življenja. Molilnice v učilnicah po njenem mnenju predstavljajo tveganje, da bi se šole spremenile v prizorišča verskega izražanja, namesto v prostore splošnega izobraževanja. Večina od vas ve, da sem verna in mislim, da je verska svoboda res pomembna. Ampak res dobro razumem tudi to, da če imaš državo in njene institucije niso v skladu s tem in ni treba ustrezati vsakemu posameznikovemu verskemu prepričanju. Če se posameznik odloči za svoj lasten sistem prepričanj, mora sam poiskati kraj, ki to podpira. To ni nujno v okviru infrastrukture šole, ki to vsiljuje vsem, ki s tem dejansko niso usklajeni. Po poročanju je predlog užival široko javno podporo, čeprav natančne številke anket niso jasne. Druge verske prilagoditve, kot so krščanski koledarji, so ostale nedotaknjene. Kritiki so vlado obtožili, da selektivno cilja na muslimane. Vlada se na to ni zares odzvala. Preprosto se je sklicevala na javno podporo predlogu in na svojo večino v parlamentu ter na to nadaljevala. Ločeni predlogi so predlagali, da bi morale izobraževalne ustanove odstraniti ali preurediti obstoječe molitvene prostore, nekateri predlogi pa so vključevali tudi možnost kazni za neupoštevanje. Če opazite, kaj počnejo tukaj, ni ravno tako, da bi ciljali na muslimane. Saj ne pravijo, da ne smete moliti v mošeji, pojdite in poiščite mošejo. Kar počnejo je, da jim to izjemno otežujejo. Odvračajo jih od tega. Celoten okvir, ki ga je Danska sprejela, je bil, da so rekli, namesto da bi šli proti njim in začeli državljansko vojno, kot se zdi, da bi se lahko zgodilo v Združenem kraljestvu, jih bomo odvrnili od tega, da bi bili tukaj. In vsak posamezen element našega življenja, ki jih spodbuja, bomo ustavili. Če menijo, da se lahko sprehajajo, kakor želijo, jim tega ne bomo dovolili. Če menijo, da lahko molijo v vsaki ustanovi, jim tega ne bomo dovolili. Če mislijo, da lahko živijo na območjih z visoko brezposelnostjo ter dobijo brezplačno stanovanje, tega ne bomo dovolili. S tem jih odvračajo. Nič od tega ni bilo predstavljeno kot majhna administrativna sprememba. Predstavljeno je bilo kot preoblikovanje tega, kako naj bi dansko javno življenje sploh izgledalo. Pritisk se ni ustavil pri šolskih vratih. V zadnjem desetletju je Danska zaostrila pravila glede verskih ustanov, ki jih financirajo iz tujine. Prisili so mošeje, da razkrijejo zunanje financiranje in zaostrili ukrepe proti imamom, ki so jih obtožili širjenja protidemokratičnih ali protiintegracijskih sporočil. Ker se v mošeji oblikujejo skrajna verska prepričanja in tega ljudje ne razume. Ta fanatična, skoraj džihadistična, teroristična središča so prikrili kot kraje verske svobode, kjer naj bi lahko molili. In zato, če bi v Združenih državah ali Evropi sprejeli zakon, ki bi zahteval, da mora vsaka mošeja natančno razkriti, od kod prihaja njeno financiranje, bi nenadoma začeli videti povezave teroristične infrastrukture, ki podpira te stavbe. In razkriti morate tudi, kaj se dejansko govori v teh mošejah. Če gre za preproste verske ideje, odlično. Toda ali se pojavlja kakršenkoli ekstremizem, ali se o teh stvarih razpravlja? Vse te stvari nenadoma prenehajo delati te kraje privlačne za teroristično infiltracijo. Država je tudi razširila dansko zakonodajo o sovražnem govoru in radikalizaciji, tako da izrecno velja tudi za verske pridigarje, ki delujejo v državi, ne glede na državljanstvo. Sporočilo političnemu islamu je bilo še posebej vznemirjajoče. Če želite pridigati na Danskem, morate pridigati v skladu z danskimi pravili. To mi je všeč. Približno v istem času je Danska tiho skoraj popolnoma zaostrila še en ukrep – sam azilni sistem. Kajti če sploh ne morete vstopiti v državo, postanejo razprave o tančicah in molilnicah zgolj hipotetične. Od leta 2019 so se socialni demokrati pod vodstvom Frederiksenove odkrito zavezali k temu, kar sami imenujejo politika ničelnega sprejema beguncev. Številke pa povedo več kot katerikoli slogan. Leta 2024 je Danska prejela 2333 prošenj za azil in jih odobrila le 860. Zakaj? Ker so ljudi odvrnili od prihoda. V državi s približno 6 milijoni prebivalcev je bilo do konca novembra 2025 odobrenih le 839 prošenj za azil v celem letu. Številka, ki jo je dansko ministrstvo za priseljevanje odkrito opisalo kot zgodovinsko nizko. Za primerjavo je britansko notranje ministrstvo leta 2025 izračunalo, da so danski ukrepi zmanjšali število prošenj za azil na najnižjo raven v zadnjih 40 letih in da je bilo približno 95% tistih, katerih prošnje so bile zavrnjene, dejansko odstranjenih iz države. Leta 2024 je Danska prejela približno 4 nove prošnje za azil na 10 tisoč prebivalcev. V Združenem kraljestvu je bila ustrezna številka okoli 16. V celotni Evropski uniji pa je bila še višja. Takratni danski minister za priseljevanje, Rasmus Stoklund, sporočila ni omilil. Januarja 2026 je odkrito izjavil, da je povsem ključno, da na Dansko pride in pridobi čim manj tujcev. Nehaj. Azil. Dolg čas. Resno, nihče te ne nauči, kako dejansko govoriti z ljudmi. Azil. Njegova glavna prioriteta, je rekel, je bila omejiti prihod beguncev.
To je bil aktualni vladi minister zahodnoevropske demokracije. A ni lepo imeti ministra, ki reče, hej, dejansko želim zaščititi svojo državo pred infiltracijo in to je v redu. In to bi moralo biti nekaj običajnega. Ja, lepo je, kaj ne? Ali ne bi bilo lepo, če bi imeli tudi sami tak občutek? Da, bilo bi. In najbolj nenavadna stvar pri vsem tem, z evropskega vidika, je bila, kdo je vodil te politike. Ker je v večini Evrope trda politika priseljevanja pripadala desnici, strankam, ki jih osrednji mediji rutinsko označujejo kot skrajno desne ali ekstremne. Na Danskem arhitekt najstrožjega stališča proti islamskemu priseljevanju v zahodni Evropi sploh ni bil desničarski skrajnež. To je bila sredinska levica, socialni demokrati. To mi je všeč, ker so res naredili iz te teme nekaj, kar naj bi bilo značilno za desničarje, ki so tako skrajni, da se želijo boriti proti temu. A v resnici je to tema, proti kateri bi se morala boriti levica, ker levica razume, da bodo njihove vrednote popolnoma uničene strani te skupine ljudi, če bi ti resnično razmišljali s svojo glavo. Socializem ne deluje, če so vsi na socialni pomoči. Če nočeš živeti po verskem življenjskem slogu, ker si bolj levo usmerjena in v to verjameš, potem super. Želiš dejansko skrbeti za ljudi v svojem življenju? Super, vse te stvari so v skladu s tem, da si proti islamističnemu prevzemu. Vse. Preprosto, enostavno, nič zapletenega. In tako lepo je videti, da imaš dejansko levo stranko, ki to razume in se uspešno bori proti temu. Fredrickson. To ni vprašanje politike, to je mednarodno vprašanje. To prezega nadvlada kakršnokoli politično ali ideološko ločnico, ki bi jo morda imeli med obema taboroma. To je humanitarno vprašanje. Torej, stranka, ki bi bila v katerikoli drugi evropski državi zgodovinsko gledano bolj blaga glede migracij, je na Danskem postala najtrša sila. Celotno vprašanje so prevzeli od desnice tako, da so preprosto prehiteli vse ostale. Do leta 2022 so tradicionalno proimigrantski deli danske levice o tej temi ali molčali, ali pa so se popolnoma strinjali z novo usmeritvijo. Danska ljudska stranka, ki je desetletja zagovarjala stroge migracijske politike z desnice, je ugotovila, da je velik del njenega programa prevzela osrednja levosredinska vlada. Za danske sindikate, volivce delavskega razreda in širšo socialdemokratsko bazo je bil ta premik predstavljen kot obramba socialne države, ne kot napad na muslimane. Točno tako. Ne gre za napad na nje, gre za obrambo tvojih vrednot. To je povzročilo nekaj, česar nihče od njegovih snovalcev ni v celoti predvidel. 25. marca 2026 so Danci odšli na volišča. Fredriksenova, ženska, ki je 6 let osebno gradila podobo socialnih demokratov kot najtrše sredinsko-leve vlade v Evropi glede priseljevanja, naj bi po pričakovanjih zlahka osvojila 3. mandat. Ankete so kazale, da je njena stranka v prednosti. Diplomatski spopadi s Trumpovo administracijo glede Grenlandije so celo spodbudili nekaj narodnega ponosa okoli njenega vodstva. Potem pa so prišli glasovi in socialni demokrati so dosegli le 21,9%, kar je njihov najslabši rezultat na parlamentarnih volitvah od leta 1903. Zlom, ki zaznamuje stoletje za stranko, ki je opredelila sodobno dansko politiko. Tudi levi blok skupaj ni dosegel parlamentarne večine, tudi desni blok ni uspel. 12 strank in nobenega jasnega zmagovalca. Razdeljen parlament. Fredriksenova je vseeno poskusila. Teden dni se je s sredinskimi in levimi strankami pogajala, da bi sestavila delujočo koalicijo. Ponujala je kompromise, ponujala je ministrstva. V imenu državne koristi je ponudila široko vlado obeh blokov, a je propadla. 9. maja 2026 je kralj Frederik X. uradno zaprosil vodjo liberalne stranke Trulsa Lunda Poulsna, naj namesto tega začne sestavljati desnosredinsko vlado. V političnih pogajanjih, ki so sledila, je Danska ljudska stranka nakazala pogojno podporo vladi pod vodstvom Poulsena, povezano z zahtevami po bistveno strožji politiki priseljevanja. Nekatera njihova retorika v teh pogovorih je opisovala cilj zmanjšanja neto priseljevanja do te mere, da bi pri določenih skupinah priseljencev dolgoročno prišlo do upada prebivalstva. Ob najstrožji sredinsko-levi vladi v Evropi glede priseljevanja je Danska ljudska stranka, ki je desetletja zagovarjala ostre migracijske politike z desnice, ugotovila, da je velik del njenega programa prevzela osrednja sredinsko-leva oblast, ki se je na to temo bodisi strinjala z novo usmeritvijo ali jo popolnoma sprejela. Za danske sindikate, volivce delavskega razreda in širšo socialdemokratsko bazo je bil ta premik predstavljen kot obramba socialne države, ne kot napad na muslimane. Argument znotraj socialnih demokratov je potekal nekako takole. Ne moreš financirati univerzalnega zdravstvenega varstva, brezplačne univerze in velikodušnih pokojnin, so trdili, hkrati pa imeti odprta vrata za stalno naselitev ljudi iz regij z zelo drugačnimi družbenimi pogodbami. Ali gre socialna država ali pa odprta vrata? Socialni demokrati so se odločili odpraviti politiko odprtih vrat. Rezultat je bil nekaj skoraj nepredstavljivega v katerikoli drugi zahodnoevropski državi. Skoraj popoln politični konsens, da se Danska pod nobeno večinsko stranko ne bo vrnila v obdobje odprtih vrat. Ta konsens je pravi razlog, zakaj je danski model tako težko politično razgraditi od zunaj. V danskem sistemu ni nikogar pomembnega, ki bi si to želel. Hej, če spremljate to, se naročite na Fall of Nations, ker to, kar se je zgodilo na Danskem to pomlad, no, to bi lahko preoblikovalo celotno evropsko razpravo o priseljevanju za preostanek desetletja.
Kralj Frederik X je uradno prosil voditelje liberalne stranke, da so jim ukradli program, nato pa je vseeno izgubil oblast proti koaliciji, ki je menila, da njen pristop ni niti približno dovolj strog. V sodobni zahodnoevropski zgodovini ni primerljivega trenutka nikjer drugje. Torej gledamo ta celoten posnetek in si mislimo, wow, res dobro gre. Potem pa ugotoviš, da ne, ljudje na Danskem pravijo, da ne opravljaš dovolj dobrega dela. Želimo si več od tebe, želimo, da si še bolj odločna. In ni uspelo oblikovati koalicije, ker so si želeli še bolj skrajnega pristopa k tej težavi. Overtonovo okno na Danskem se ni samo premaknilo. Odprlo se je v smer, ki je verjetno niti sama Frederiksenova ni nikoli nameravala omogočiti. In medtem, ko je Danska predelovala svoj politični potres, je preostala Evropa začela početi nekaj prav tako izjemnega. Tiho, brez velikega pompa, ena vlada za drugo. Začeli so posnemati danski načrt. Najbolj izrazit primer je prišel iz Londona. V redu, no, to bo moralo počakati za kdaj drugič. Ampak ja, ali ni to vznemirljivo? Ljudje dejansko gledajo, kaj se dogaja in ugotavljajo, da je dovolj. Dovolj je dovolj. Ne bomo se več šli takšnega drobnega prilizovanja. Želimo se dejansko soočiti s tem problemom na način, kot bi se morali. Vznemirljivi časi, dobre stvari prihajajo. Hvala Bogu za ljudi na Danskem, ki so dejansko spoznali, da je to nad vsem, nad vsakim političnim nesoglasjem. Če želite ohraniti to, kar imate, ne smete dovoliti, da ljudje pridejo in vam to vzamejo. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.